Gre za ukrep, ki je bil v veljavi tudi spomladi. Tako kot takrat je tudi tokrat začasno omejeno prehajanje med občinami razen za 13 izjem, kot so na primer prihod in odhod na delo, opravljanje gospodarskih, kmetijskih in gozdarskih dejavnosti in dostop do lekarn, zdravstvenih storitev ter zdravilišnega zdravljenja. Med izjemami pa je tudi nujno vzdrževanje groba. Pri čemer mora posameznik izkazati upravičenost z dokazilom o najemu groba ali drugim ustreznim dokazilom. Torej, lahko se potuje tudi v drugo občino na pokopališče, ampak to samo ena oseba, ki bo vzdrževala grob. Na vsak način želimo zajeziti širjenje virusa med starejšimi v teh dneh okrog 1. novembra. Osebe, ki bodo želele prečkati občinsko mejo, bodo morale imeti pri sebi podpisan obrazec z osnovnimi osebnimi podatki ter navedenim ciljem in razlogi potovanja, je še pojasnil Kacin. Seveda bodo redarji in inšpekcijske službe nadzorovali to prehajanje meja, ampak tisto, kar je cilj tega ukrepa, je prvič, da se gibanje zameji v teh dneh za čas tega tedna, za čas teh jesenskih šolskih počitnic, kolikor je le mogoče, in drugič, da se izognemo morebitnemu druženju in širjenju virusa na pokopališčih ob koncu tedna. To je ozadje vseh teh prizadevanj. Novost je tudi omilitev pri nošnji mask na prostem. V primeru najmanj 3-metrske razdalje od drugih ljudi na zelenih in športno-rekreativnih površinah maska ni potrebna. Še naprej je začasno omejeno gibanje ljudi med 21. in 6. uro, razen za 5 izjem. Teh 5 izjem pa so odpravljanje neposredne nevarnosti za zdravje, življenje in premoženje, prihod in odhod na delo ter izvajanje drugih delovnih nalog, dostop in nudenje storitve za nujne primere, opravljanje storitev dostave hrane in zdravil in pa seveda potovanje oseb. S tem odlokom ostajajo prepovedane vse prireditve, shodi, poroke in verski obredi ter vsakršno zbiranje nad 6 oseb, razen če gre za ožje družinske člane ali člane skupnega gospodinstva.